Zakaj sem se odločila, da se izpostavim, je v bistvu odgovor, da se nisem odločila. To se je zgodilo nekako kar samo po sebi na Instagramu, enkrat čez noč, ko sva se s Katjo poročili in sva se pojavila v parih revijah, na socialnih omrežjih so slike šle viral in tako se je nekako začela najna zgodba širiti. In ko smo ugotovili, da imava glas, oziroma ne samo glas, ampak da imava možnost, da o tem govoriva, izobražujeva, sva to, kar sva in mogoče upogumljava s tem, sva rekla pa zakaj ne, tako da pol se je to nekako zgodilo. Ko sem prvič začutila, da so mi bolj všeč punce, je bil zelo zanimiv občutek, ker si tako, ok, čutim to, ampak a lahko to čutim, a je to sploh legit? V bistvu v mlajših letih nisem imela, se nisem sploh soočala s to situacijo, pri meni je bilo tako, enkrat, ko sem si jasno priznala, da zdaj pa sem lezbika, da zdaj pa res definirano vem, da me privlačijo punce, se mi zdi, da je moje življenje šel ful na gor. Nažalost, univerzalnega pravila za to, kako se razkriti, kako ima jih mogoče lažje prideti ven iz omare, kot mi temu rečemo, ni. Pot ni lahka, se pa definitivno splača, ker slediti temu, kar čutiš in temu, kar si, je, mislim, da nekaj najboljšega, kar lahko v življenju za sebe narediš. Uf, najna ljubezen s Katjo v parih stavkih, ne vem, je vse. Tako, veliko sva že dale čez, sploh zdajle se mi zdi, da se ta ljubezen redefinira z rojstvom hčerke Hane Julije. Sigurno je včasih lažje, da sta dve ženske pač istega mišljenja, definitivno je pa tudi včasih težje. Tako že, če si predstavljaš eno žensko s ful emocijami, pa na en trenutek dve ženske s ful emocijami, zna biti ful tomač. Hkrati je pa v bistvu to tudi tako, mi da s Katjo sva izredno, izredno različna karakterja, tako po moje bolj kontra ne greva. Tako da je tako v bistvu drugač. Jaz recimo veliko bolj komuniciram čustva, kot jih Katja, in bi lahko nekako potencialno stereotipno rekel, da je Katja veliko bolj desc v karakterju. Tako da ni čist nujno, no. Bom rekla spet, vsaka zveza je drugačna in vsaka prinese ene nove izzive. Najina hčerka upam, da bo odrasla v ljubezniv svet. Oziroma, ne bom rekla, da upam, da bo odrasla v svet, upam, da si bo ustvarila svet, v katerem se bo počutila ljubljeno in cenjeno in spoštovano in bo v ta svet spustila ljudi, ob kateri bo vse to čutila. Svet bo pa pač tak, ki bo, na to pa v bistvu ne moreš vplivati. Tako da upam, da si bo sama ustvarila pač to varno okolje. Zakaj bi bila jaz nepremagljiva? Zaradi tega, ker mislim, da si pustim čutiti in vedeti, da v resnici sem premagljiva in me tega občutka ni strah, ampak to jemljem kot nekaj zelo dobrega, zaradi česar se trudiš biti vsak dan boljši človek in probaš iz tega zrasti. Vsem nepremagljivim bi dala sporočilo, da ne, uživite življenje, tako ful je lep. Glejte skozi rožnata očala, pejte ven, vohite gost, ne vem, veter, poslušajte ptičke. Tako, life je res lep in upam, da boste lahko to enkrat, ko s polnimi pljuči vsi, ko to poslušate, čutili.